Mislim, da sem edina punca v Sloveniji z modrimi lasami, komolzek, kravo, pa s takimi nohti. Sem Mihajla Krajnc, živim na Pirnicah, stara sem 24 let. Rada imam tetovaže, piercinge, poslušam rock glasbo, še rajši imam pa kmečka opravila. Sama sebe bi opisala kot moderna kmetica. Nestandardna, enkratna, neponovljiva. Dragi fantje, če bi radi spoznali neko moderno kmečko dekle, pa da se tudi vi malo bolj odštekani, pišite, pa pridete uživati na moje lepe konce. Fantje, prijavite se in osvojite njeno srce.